Kako se dela stran na Facebooku? Vidite miš, vidite? No, vidite, ustvari stran. To ustvari stran. Nadaljuj kod. Izbereš predmet, jaz bom zabava. In mi recimo film izberemo, strinjam se za faco pogoji za stran. Čini. No, vam greste na Facebooku, vidite pa save info, vidite preskoči in imate stran. Všeč, kliknite všeč mi je, objavi, dobro, evo ga. Vidite, naredi fotografijo, in pač naredite neko sliko, recimo yes. Ajde. Pripričati recimo ni ratal, ampak profil pa je kle. Čau.